Predsednik republike. Si nezadovoljen s predsednikom republike? Morda ga lahko zamenjaš? Ojej, pa ne kadarkoli. To možnost imaš vsakih 5 let, ko republika, torej naša država, organizira predsedniške volitve. Najprej pa si oglej, kaj sploh pomeni biti predsednik republike. Pomembno je, da ločiš med predsednikom vlade in predsednikom republike. Prvi je vodja vlade, pod seboj ima ministre za različna področja, šolstvo, socialo, kmetijstvo, promet in je odgovoren za vodenje izvršne veje oblasti. Drugi ima veliko manj operativnih pristojnosti. Glavna je, da predstavlja državo. Zato ga tudi izvolimo vsi državljani na neposrednih volitvah, za razliko od predsednika vlade, ki ga v našem imenu izvoli parlament. Kaj potrebuje dober predsednik republike? Dobro je, da je izkušen, inteligenten in moder. Da ve, kaj lahko reče, pa tudi, kdaj je bolje molčati. Njegov glas lahko odmeva še dolgo in močno vpliva na klimo v državi. Pomembno je, da si prizadeva za čim večjo povezanost in enotnost državljanov. Misliti mora tako na ljudi, ki so ga izvolili, kot na tiste, ki ga niso. So takšni in drugačni predsedniki držav. V različnih državah imajo namreč različne pristojnosti. V predsedniških republikah ima predsednik več pristojnosti, saj obenem tudi vodja parlamenta. V parlamentarnih republikah, kjer so močnejši organi parlamenti, pa je predsednik republike pogosto bolj protokolarna funkcija z manj pristojnostmi. Obstajajo še tiste vmesne države, imenovane polpredsedniške. V Sloveniji imamo parlamentarno republiko, torej ima naš predsednik manj pristojnosti v primerjavi s predsedniškimi republikami, kakršni sta na primer ZDA in Rusija. Glavne pristojnosti vključujejo predstavljanje Slovenije doma in v tujini, predlaganje kandidatov za nekatere funkcionarje, predlaga pa tudi mandatarja, podeljuje odlikovanja in podpisuje zakone, ki jih je izglasoval parlament. Občasno se oglasi glede perečih tem in izrazi svoje stališče. Je vrhovni poveljnik obrambnih sil in v času vojne in krize prevzame vodenje države. Te je res zamikalo, da bi postal predsednik Republike Slovenije? Kandidat lahko postaneš na 3 načine. Prvi je, da te podpre 10 poslancev državnega zbora. Drugi je, da te predlaga politična stranka, pri čemer potrebuješ še 3 podpise poslancev ali 3000 podpisov volivcev. Tretji način pa je, da tvojo kandidaturo podpre najmanj 5000 volivcev. Ko si enkrat kandidat, te morajo z večino, to je z več kot 50%, izvoliti še državljani. Ob izvolitvi dobiš svoj urad, urad predsednika republike. Ne bo se ti potrebno spoznati na čisto vse, saj imaš na tak način zagotovljeno pomoč strokovnjakov. Je pa pomembno, da se obdaš z dobrimi svetovalci. Že razmišljaš o svojih svetovalcih? Kar. Jaz pa ti med tem še enkrat ponovim ključne ugotovitve tega videa. Prvič, predsednik republike ima različne pristojnosti glede na naravo republike. Ta je lahko parlamentarna, predsedniška ali polpredsedniška. Slovenski pa jih ima še manj od povprečne parlamentarne. Drugič, državljani ga izvolimo na 5 let na neposrednih volitvah. Tretjič, ne odloča se sam, ampak ima okoli sebe urad. Pomembno je tudi, koga on imenuje v ta urad oziroma s kakšnimi svetovalci se obda. Sam namreč ne more biti strokovnjak za vse, lahko pa z vsemi dobro sodeluje.